Medtem ko vi na ekranu vidite mene, jaz vidim tole. Ustvarjanje oddaje je namreč skupinsko delo. Vodja in vrhovna poveljnica infodramove skupine pa je Tina. Živjo! Tina ima vedno vse pod kontrolo, katera stvar v našem uredništvu pa je najtežje spraviti v red. Nežino pisalno mizo. To sploh ni res. Ne, to ni res, to ni res. Na srečo je veliko bolj redoljubna Tina in tudi zato, ker je vodila prvi infodram, točno ve, kdaj je ta bil prvič na televiziji. Res je, noge in pa glas se mi je tresel 15. oktobra 2012. A ste preračunali, koliko let nazaj je to? Koliko? 9, malo bo 9. Vse naše grafike naredi Darko in če nas spremljate že 9 let, veste, da so se naši možički rahlo spremenili. Darko, kaj se je zgodil? A ti niso bili všeč, to prvi? Trebalo jih je malo nadgraditi, več vsake par let. Tako, malo so se, malo tanjši so pa malo više. Zrasli so v 9 letih. Vsi rastemo, tudi infodrom. Eno nadstropje pod nami pa so montaže. Kjer vse, kar posnamemo, s pomočjo kolegov tudi zmontiramo. Živjo, Gregor! Živjo, živjo, Fodrom! Moje najljubše oddaje, najbolj kvalitetna, pa še največkrat nagrajena, se mi zdi. No, nekaj posnetkov tudi odmontiramo, tako da jih nikoli ne vidite. No, skoraj nikoli. Ma, kaj je to? Dela. Ne, ne dela. Že 101. infodromu. 700. Adio! Prvič je To je bilo pa malo prehiter. Naši voditelji. Živjo! Hej, infodramovci! Še en razgiban dan je za nami. Ura je 18. Danes v oddaji infodrom. Vaše novice. Zdaj jih je bilo že... 12. Potem, ko upravijo vse priprave na svojem mestu, se preoblečejo in grejo v masko. Ej, zdaj, ko sva sami, Ana. Kdo se je pa največkrat fotkal? A veš, takole malo... A je bila Neža? Ja, jaz bi pa rekla, da je bila Mateja, zato ker Mateja dela spletke. Mateja? Spletke so resna stvar, ne pa fnanje. Oprosti, res je. Naša družbena omrežja so polna zanimivih, a zanesljivih informacij. Tam ste na primer izvedeli, da naš studio ni pisan, ampak moder. Tako kot ste in smo, v zadnjih 9 letih vse malo bolj modri postali tudi infodromovci. Tak, zasigram te mizo pospraviti, da bo ti nasrečna.